Standardna prva peterka Slovenije. Primož Brezec, Boštjan Nahvar, oba Lorbeka in Jaka Lakovič. Litva ima prvi napad in prav zanimivo bo videti, kako bodo naši držali obrambo. Tole točko smo sicer dobili, ampak Zoran, ta dva dneva prosta sta bila verjetno zelo dobrodošla našim, ki so držali tako visok ritem obrambe. Ja, sta bila dobrodošla, ampak mi smo rotirali z veliko igralci. Mi smo igrali vse tekme z 9-10 igralci, kar je na nek način predpogoj za uspešno igranje na turnirjih. Tako da jaz ne mislim, da je bila utrujenost takšna, da bi bili zaradi tega kakšni problemi. Še posebej je dejstvo, da je reprezentanca sigurno dobro pripravljena, da se dobro delali tokom vsega tega pripravljenega obdobja. Prej mislim, da so to pauzo rabili Litvanci, ki so se morali na nek način spet zbrati, očistiti glave in najti nove motive za nadaljevanje. Vsi vemo okoliščine, po kakšnih se je Slovenija uvrstila naprej. Litva je edina reprezentanca v skupini F, ki je napredovala brez doseženih točk. In to je seveda pritisk je na njihovi strani. Oni so tisti, ki danes enostavno morajo zmagati. Mi pod narekovaji popravni izpit še imamo. Ja, res je, ampak pritisk je po mojem vedno na vseh, ker si želijo iste stvari. Stvar je samo tem, da minulo delo oziroma minuli rezultati tega trenutka ne štejo več. Odloča samo še to, kako si pripravljen danes, s kakšno energijo greš v tekmo danes, kaj boš vložil v to tekmo in to je to, kar si odigral do današnjega dne ne šteje več. Res je. Še ena situacija je danes drugačna. Počakajmo še tale napad. Erazem Lorbek se je prebil do koša, krasno potem zaključil, res da ga je tam Lavrinovič potisnil malce stran. Težko je bilo zaključiti hiter proti napad Litve, vendar dobro naši obrambi vzemajo nazaj žogo. 2-2 je izid. Še nič pomembnega se ni zgodilo. Jaka Lakovič je ostal sam na metu za 3. Pomembno je, da se je Jaka Lakovič na turnirskem delu razigral. Malce nas je skrbelo v pripravljalnih tekmah, mu met resnično ni šel od rok. Morate vedeti, da v pripravljalnem obdobju se met trenira minimalno. Se met trenira minimalno, je poudarek na ostalih zadevah. So bistveno bolj utrujeni, kot so pa zdaj. Veseli pa to, da je Jaka praktično na vseh tekmah odpiral tekme z uspešnimi meti. To je za samo zavest igralca izredno pomembno. Pravzaprav smo vse tekme do sedaj odpirali z zelo dobrim odstotkom meta. Jaz mislim, da je bila to kar pomembna komponenta našega uspeha v skupini. Vsekako. Disciplina v napadu in pa predvsem nekaj pomembno. Samo zavest v napadu ti daje kvalitetno obrambo. Če ti veš, da igraš dobro obrambo, da lahko obraniš tudi, kada ti v napadu ne gre, si bistveno bolj sproščen v primeti. In to se igralci zavedajo in zaradi tega tudi to samo zavestno igrajo oziroma realizirajo te mete. Lepo je gledati naše, kako igrajo samozavestno, kajti samozavest je nekaj, kar je na kar številnih turnirjih ali pa tekmah na turnirjih manjkala. Letos kar nekaj stvari, ki so pod narekovaje, recimo nove pri Sloveniji. Lahko bi se sedaj še malce ozirali nazaj, ampak se ne bomo, kajti imamo tole zelo pomembno tekmo. Z Litvo imamo slab skor, 4-1 na pomembnih tekmovanjih. Zadnja 4 srečanja so Litvanci dobili in čas bi bilo, da se jim postavimo po robu in da izkoristimo ta litvanski palec na tem prvenstvu. Kajti Litva zaenkrat ni pokazala tistega, kar zna. In tako kot ste dejali, proti nekomu se jim bo moralo odpreti, proti nekomu bodo morali te stvari popraviti in samo upamo lahko, da to ne bo danes proti nam in da bomo mi tisti, ki jim bomo to onemogočili. In Erazem Lorbek je zopet pokazal svojo kakovost. Erazem Lorbek, težko reči odkritje, ampak nekdo, ki se dejansko dela v enega izmed boljših šteric v Evropi. No, jaz sem mogoče. Mogoče ne bolj subjektivno, če rečem, da je verjetno že najboljši krilni center v evropski košarki trenutno. On je imel odlično sezono v CSKA-ju. Barcelona je naredila vse, da ga pripelje svojo ekipo in sigurno tudi to ni vejo zakaj. Tako da jaz ne bi rekel, da je on odkritje letošnje sezone oziroma tega prvenstva, ampak on je pač že v zadnjih 2-3 letih napredoval do te mere, da je postal eden ključnih igralcev.
Med drugim pa držimo korak s tem, kar smo počeli na prvih treh tekmah. In to je, da smo dobro odprli srečanje, kar se tiče meta, kar se tiče doseženih točk. Dober start, pomembna sestavina za samozavest, od dale, če se daj poskusil. Mislim, da je bil Jomantas, nisem povsem prepričan, ampak Litva ima nov napad. Tule je zamudil Erazem Norbek in čudno, da so tale koš priznali sodniki. Kajti, to je bil dober prekršek Erazma Norbka. Videl je, da je zamudil, tako je storil napako. Tja, bil je v bistvu na nek način že v grofu raku. Sodnička presoja pač kačka. Bomo pozabili. 12 proti 10, še en prosti met ima na voljo Klejza, ki je med drugim najboljši skakalec pri Litvi. Pri nas je najboljši skakalec Boštjan Nagvar, s 5,9 skoka na tekmo. Nagvar, ki je na zadnjih dveh tekmah prikazal tudi odlične obrambne igre, tako kot večina moštva. Ja, veseli to, Boštjan ni bil znan kot nek izredno kvaliteten obrambni igralec. Na tem prvenstvu igra zelo korektno obrambo, poleg tega je zelo aktivno skoko, sami ste povedali, da je prvi naš vodilni skakalec. In zelo pomembno je, da rano igralci na teh pozicijah dajo svoj delež tudi v skoku, ker centri veliko krat zaradi borbe za pozicijo pod košem ne morejo ustvariti viška v teh situacijah. To je seveda Boštjan Nagvar fantastičen primer, kajti je igralec višino 2,6 m, asistenca krasna Primožu Brestu, škoda, da tole Brezec ni zadel. Po dobri podaji Boštjana Nagvarja, ampak še vedno imponira ta naša raznovrstnost v napadu. Ja, v to kas, tule Domen Lorbek seveda svojo bistveno nižjo telesno višino ni mogel storiti več kot je. Oziroma, to je bil Petravičius, prvi strelec Litve. Mislim, da bi kljub vsemu, oziroma, da bomo morali še bolj agresivno v tekmo. 13 doseženih točk Litvancev v 5 minutah, mislim, da še nismo v problemih z osebnimi napakami, 2 osebne napake. Prepričan sem, da bomo morali dvigniti nivo agresivnosti. Jurica Golemac je med tem vstopil na igrišče na mesto Primoža Brezca. Vodimo 12 proti 11 in Jaka Lakovič ima 2 prosta meta. Tole mislim, da bi po nekaterih kriterijih lahko bila tudi nešportna osebna napaka, ampak dobro, ne bomo preveč komentirali sodniških odločitev, če se bo le dalo. Jaka Lakovič je seveda izvrstni izvajalec prostih metov, večinoma je njegov odstotek okoli 90%, videli pa ste tudi ta podatek. Še en poizkus za 3. Tule bo pomembno, da držimo skok. Jurica Golemac je naredil osebno napako nad Petravičiusem. Slabo zapiranje ob metu. Met je bil iza črte. Takrat se žoge tudi malo dlje odbijajo. Vsi 3 naši visoki igralci so stali pa direktno pred obročem. In tja se potem dobro vidi, da je Jurica porinil hrbet Litvanca. Pa on napada. Očitno si je Klejza tule pomagal z roko in grški sodnik je dosodil žogo Sloveniji. Torej, tekma je izenačena, nič drugega niti nismo pričakovali. Še nekaj je drugače danes na tej tekmi, poleg tega, da se je zamenjalo prizorišče, seveda, kajti tekma se igra v Udžu. Ampak danes Slovenija prvič nima, ne vem, če bi ravno rekel, prednost domačega terena, ampak danes so zoprstavljeni tudi številnimi litvanskimi navijači. Tega do sedaj ni bilo. Me prav zanima, če bo to imelo kakšen vpliv na tekmo. Ja, sigurno je lažje igrati, oziroma adrenalina je še več, če je publik na tvoji strani, če imaš podporo gledalcev, kakor smo mi imeli na prvih 3 tekmah. Zadnjic nekaj prebral, da mi naši gledalci vedno prihajajo na prvi del tekmovanja, medtem ko Litvanci začnejo prihajati na drugi del, kar je sigurno povezano tudi s tem, da imajo pač izkušnje z dosedanjimi tekmovanji, da so se vedno vrščali. Uspeha vajni, ne? Tako je. No,
dobro kroži žoga, hitro Golemac je lepo opazil Lorbka in Lorbek iz tega položaja seveda ne bo zgrešil. In potem hiter povratek v obrambo Erazma Lorbka, za katerega smo se vmes med tednom ustrašili, da je njegova poškodba.